Učinkovit prometni sistem je temelj sodobne družbe, a z vse hitrejšim življenjskim slogom se potreba po mobilnosti znatno povečuje. Širjenje cest in parkirišč ne zadošča. Nujne so pametne in trajnostne rešitve. Cestni promet onesnažuje zrak v naših mestih, kar škoduje okolju in našemu zdravju. Kljub številnim ukrepom v Evropi zaradi onesnaženosti zraka vsako leto predčasno umre kar 400 000 ljudi. Slab zrak še posebej prizadene otroke in starejše. Zato moramo ljudi ozaveščati o pomenu spreminjanja potovalnih navad in spodbujanju rabe novih, čistejših tehnologij. Zgoščenost motoriziranega prometa v urbanih okoljih je preglasna in s tem znižuje kakovost življenja, hkrati pa tudi ogroža zdravje stanovalcev. Hrup povzroča stres in duševne težave, še posebej negativno pa vpliva na razvoj otrok. Za tišja mesta je potrebno umiriti promet v stanovanjskih območjih ter graditi ceste s sodobnimi, tišjimi materiali. Na naših cestah je vsako leto manj smrtnih žrtev, a zaradi visoke uporabe osebnega motornega prometa število nezgod raste. Žrtve pa so pešci in kolesarji. Da bi poskrbeli za dobro prometno varnost, znižajmo hitrost v naseljih, še posebej na območjih vrtcev, šol in drugih ustanov. Že najmanjše znižanje hitrosti močno vpliva na resnost nezgode in lahko reši življenje. Promet nas stane preveč. V Sloveniji vsako leto izgubimo skoraj 2 milijardi evrov zaradi posledic prometa. Več kot 90% teh stroškov povzroča cestni motorni promet. Z vlaganjem v spodbujanje ter promocijo prostorsko in energetsko varčnejšega, pametnejšega, varnejšega ter čistejšega prometa bomo na dolgi rok ogromno privarčevali. Ključ do uspeha je aktivna mobilnost. S kolesarjenjem ali hojo privarčujemo, hkrati pa poskrbimo za zdravje ter tudi okolje, v katerem živimo. S tem ciljem je treba načrtno graditi in izboljševati infrastrukturo za pešce, kolesarje in javni prevoz. S spodbujanjem nakupa in rabe koles v službah pa lahko drastično povečamo popularnost nemotoriziranih oblik prevoza. Stopimo skupaj in spreminjajmo navade. Majhni koraki danes ustvarijo gospodarsko rast in zdravje jutrišnjega dne. Trajnostna mobilnost smo mi vsi.